V občini Odranci smo danes nadaljevali drugo etapo Jakobove poti štajersko-prekmurskega dela. In sicer lansko leto smo štartali z inicijativo pohoda iz Kobilja do Odranec, letos pa smo se sprehodili do prelepega Jeruzalema, kamor smo prišli zelo hitro in smo presenetili sami sebe. Seveda bomo pa nadaljevali in zaključili pot na Ptujski gori, kar planiramo izvesti v naslednjih 2 letih. V društvu prijateljev poti svetega Jakoba smo zelo veseli, da se ta pot obuja in da se pot poveže z ljudmi, ki živijo v tej sredini. Tak lep dan je bil, lep pohod, ker je bilo spet veliko smeha, veliko druženja. Vse zato se pa gre te stvari pri Romanu, ne? Pač veselje, druženje.